Bomo kar začeli. Veliko se vas je zbrali, dobrodošli na predstavitvi knjige, ki lahko vidite tudi tukaj na mizi, več kot le besede, za katero ste sigurno že vsi slišali. In avtor te knjige je naš slavni profesor fizike, magister Tina Goleš. No, pa bomo začeli kar na začetku. Večina vas sicer že pozna, pa vseeno, če poveste samo na hitro kakšno besedo o sebi, kdo ste, iz kje ste, pa kakšno stvar iz otroštva, recimo. Ja, rojen sem bil kar v Ljubljani in tudi živel v Ljubljani precej časa, enih 35 let. V otroštvu, a sem bil kaj posebnega, mogoče malenkost že, no. Prav veliko knjig nisem prebral, tiste, ki sem jih pa prebral, sem jih pa tako malo bolj poglobljeno prebral. Spomnim se pa, da smo v 3. razredu osnovne šole brali neko pesem, seveda je bila običajno dolgočasna, zato sem dvignil roko in prijavil, v tej pesmi pa ni nobene črke B. In potem je učiteljica rekla, Tine, tebi pa ne bo nikoli dolgčas v šoli in mi še danes ni. Ja, že od nekaj ste bili inovativni, pa... Če stvari postanejo preveč dolgočasne, potem si seveda zabavo nekako uredim. Je pa res, da dolgočasje je neka potrebna stvar, da spodbudi našo ustvarjalnost. Zelo lepo povedano, evo. Lahko damo kar naprej, da bojo vsi videli, evo, taka je knjiga, verjetno ste že vsi videli. No ja, pa vemo, da so v knjigi zbrani članki iz časopisa Slovenski čas, ki je tudi na tej mizi. In me zanima, kako je sploh prišlo do vsega tega, da ste začeli pisati članke, kako je prišlo do prvega članka in prve objave v tem časopisu? Ja, zdaj ne vem, če se čisto ravno za prvega spomnim, ampak mislim, da je bil to bral sem o nekem disidentu, ki je iz Sovjetske zveze pribežal v Ameriko in je potem nekako razkrinkal, kaj se tam dogaja, približno leta 1948, ampak v tistih letih, ne boste verjeli, so v Franciji bili tudi komunisti, ki so bili popolnoma slepi, kaj se dogaja v Sovjetski zvezi in so potem njega tožili, da je to natolcevanje, kar on govori. In potem so bile neke tožbe, no na koncu je le njegova zmagala, ampak odškodnine je dobil pa, mislim, da samo en frank je dobil odškodnine. Potem sem pa še malo več drugih člankov napisal, potem sem pa vsem malo podvomil, pa sem takole napisal uredniku, ne, tisti zgori sem mu jaz napisal. Ne vem, če jaz res lahko ob takih piscih, ki pišejo v Slovenski čas, še jaz tam zraven nastopam, ne. Potem je pa urednik takole odgovoril, kot spodaj piše, da je tista številka doživela veliko pohval, pa tudi tale moj članek in hoče kar ostati na zvezi, pa da bi jaz še kar naprej pisal. No, pa sem pa videl, no, saj mogoče pa res to. Namreč, jaz pišem tako, da je meni všeč, ne. Meni se zdi, no, saj to je pa zdaj zelo zanimivo, ampak očitno se potem še kakšnim drugim ljudem tudi zdi, da so stvari zanimive. Ja, to pa res, no. Čujemo naprej. No, evo, zdaj pa je profesor rekel, da tudi bomo mi dobili malo besede in povedali o naših dogodivščinah s to knjigo. In bomo začeli, evo, kar prva slika, pa lahko vidite, da je na peščeni plaži. In sicer knjiga nas je spremljala dolgo potovanje s kombijem, 3 tedne na roadtripu v Lizbono. Smo vsak dan vestno prebirali knjigo, se pogovarjali o njej in vedno je bila zasedena. Imeli smo samo 2 in še te 2 sta bile premalo za vse, tako da smo, evo. Zdaj je že nekoliko primerno izrabljena, ne, ampak to je res znak, da se je brala, ne, tako da sem pohvalil tiste, ki so imeli bolj obrabljeno knjigo. Ja, evo, to je moja knjiga, kada. Seveda vas pa zanima najbrž tudi, kako je nastala naslovnica. Za naslovnico je pa poskrbel naš dijak, ki ga zelo redko kdaj vidite, ampak to je zelo priden in ustvarjalen dijak Max. Letos je že maturant in on je tole naslovnico pripravil. Prej sem imel nekaj drugega v mislih, pa se nekako ni išlo. No in ko je knjiga išla, sem pa šel k njemu na obisk, nisem vedel, da me bo tako svečano pričakal, jaz sem kar brez kravate prišel in potem smo imeli mehno slovesnost o tem, malo smo se usedeli in pogovorili, ker on je vse tole ustvaril naslovnico in menda bo zdaj tej sliki dal tudi naslov Več kot le besede, besede, besede.
Evo, lahko gremo kar naslednja slika. Evo, no, to je bila pa množica, 1,5 milijona ljudi na kupu se je zbrali v Lizboni. Bilo je hrupa, vsega, ampak mi se nismo dali, mi smo še vedno brali to knjigo. Kljub samotrušču smo si vzeli čas, smo si dali čepke v ušesa in tako prebili. Evo, to je naslednja slika. Takole smo pa 2 skupaj sta brala, ker smo imeli samo 2 knjigi in je bilo premalo časa za vse. In ja, smo se mogli znajdati. Ja. Joj, kaj so pa tele grške črke? Poskušajte prebrati, se učimo grške črke. Ja, naprej. Ja. Naprej. S, potem rečete epis, d, epistol, grška črka eta. Epistole, kaj pa so to? Ja, pisma, tako kot bi imeli recimo pisma apostolov, namreč ko sem nekemu izobražencu, tam kjer stanujem, podaril eno tole knjigo, mi je napisal nazaj hvala za epistole. In tele epistole so bile včasih pravzaprav tudi književna zvrst, da so v obliki pisem pisali, zdaj nam to pomeni kot slovesno pismo poslanica v določenem problemu, v njem pa tehtanje argumentov, pa predvsem odprtost razmišljanja. In ravno to sem hotel, da bi tudi bilo v teh prispevkih neka pojasnjujoča in spodbudna pripoved, da bi bili te prispevki nekaj takega. Pa so res taki, Marcel? Ja, mislim, odkar sem prebral knjigo več kot le besede, moram reči, da zelo drugače gledam na zgodovino, ker je tukaj noter zapisana zgodovina, ki se jo ne učimo v šoli, ampak je napisana zgodovina, ki je nekako obstaja, ampak ti je ne povedo. In od takrat naprej gledam z čisto drugačnega zornega kota. Tako da moram pohvaliti avtorja za zelo dobro napisano knjigo in dobre članke. Kaj bi pa morda povedal dijak Jakob Medved? Ja, tudi meni je zelo spremenilo življenje. Res je neverjetno, kako v bistvu na pogled zgleda naključno, ampak vseeno se nekako spravi v isti članek in razširi obzorja. Absolutno razširi obzorja in tudi iz moje strani vse pohvale avtorjem. Naša huda konkurenca danes postaja umetna inteligenca. Toda kako zmagati pred umetno inteligenco? Tako, da poiščemo najbolj neverjetne povezave, ki so pa lahko vseeno logične. Recimo ravno v avgustovskem članku za slovenski čas sem tako povezal knjigo Mein Kampf s podobno knjigo, ki jo je napisal Homeini o tem, kakšna bo islamska država. Vse skupaj je pa zaokrožil še, ne boste verjeli, Povodni mož in Urška iz Prešernove pripovedi. Stvari, ki jih umetna inteligenca danes še ne zna povezati. Ne? In se pravi, potem je to tisto naše področje. Seveda morajo biti pa povezave vse logične in tisti, ki so prebrali, bi to lahko videli, da so bile logične. Kaj bi pa povedal morda še Miklavž? Ja, mene je profesor že pri fiziki, ko sem imel 2 leti, zelo navdušil s tem, kakšen imam pogled na svet in me s tem prepričal, da sem potem poletjem še jaz prebral to knjigo, zato da sem zdaj, ker se nisem odločil za maturo iz fizike, ampak sem še vedno želel še spoznavati ta svet, ki ga predstavlja naš profesor in sem s tem prebral knjigo in ja, me je totalno navdušila. In da bi še dolgo v vas odmevale besede profesorja Goleža najbrž. Ja. Počasi, mislim, da se bo zdaj prikazala še bolj slavna oseba. Evo, no, prejšnja slika je v Madridu, tole pa evo, bo pa kar Jakob povedal. No, evo, ena dogodivščina še, se pravi, z mojim dobrim kolegom Primožem sva pohajkovala
po centru Ljubljane, na kar vidiva na Kongresnem trgu gospoda našega šampiona Pogačarja in sem rekel, ja, kdo bi pa bil boljši, da se podpiše v knjigo več kot le besede, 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 kot človek, ki so ga pa res več kot le besede, besede. In tako, in tako je zdaj tukaj le v moji knjigi podpis našega šampiona Pogačarja. In na tem mestu bi pa še prosil vas, gospod profesor, da se mi pa v bistvu naše zgornje polovico strani podpišete slavnostno. No, to bo pa malo pozneje. To sem šel, ja. Zdaj pa dajmo besedo še Martinu. Ja, no, evo, bom kar takole... No ja, najprej bi vas še vprašal, koliko let pišete že to vrstne članke? Ja, meni se zdi, da kakšne 4 leta. No. Na začetku sem jih zelo malo, zdaj pa kar vsak mesec napišem in lahko izdam, da imam že do decembra vse napisano. Mi ni treba mnogo leta več razmišljati, kaj bom napisal. Bodo kar zanimive stvari. Iz kje pa bolj črpate vse te ideje za članke? Ja, sam ne vem. Kaj preberem, potem se pa samo malo umirim, pa kar naenkrat pride zamisel, kako bi kakšne zanimive stvari povezal in o kakšnih stvarih spregovoril, ker v glavnem govorim o tem, da bi razumeli, kaj so vrednote, kako so se posamezniki potrudili. Jaz skušam to sporočilo predati, ne? Da bi zaradi tele svoje slave tole pisali tudi. Vi ste pa dve muhi na en mah. To, da sporočilo in še slavo. No, muho in dušico. Muho in dušico. Ne boste skromni, no? Kako pa se je rodila ideja o tej knjigi? Ja, časopis se zgubi doma, sem ter tja ga založijo, nekdo pozabi ali pa spregleda to ali ono številko, potem sem pa rekel, no to bi pa bilo najbolje, da bi enkrat tudi zbral v knjigi in sem se potem po kar precej zapletih odločil, da bo tale knjiga ugledala luč sveta, ne glede na vse zaplete, ki so se pojavljali. Hotel sem pa, da ujame še, ne vem, 24. junij, da jo boste že pred počitnicami dobili. Ja, tako. Koliko truda in časa pa je bilo vloženega v to knjigo? To bi težko rekel, ampak tako za vsak članek jaz kar enih 10 ur potrebujem. Najprej veliko berem, ne, če bi še vse to seštel, koliko moram prebrati. Samo pisanje potem ni več tako dolgo, ampak ga potem za par dni odložim, pa spet pogledam, kaj bi bolje zvenelo, kaj bi drugače lahko napisal in nekako tako naredim. No. Potem pa lahko še zaupam, kdo je moj zvesti bralec. 96-letni oče vedno me sprašuje, Tine, kaj spet pišeš? A spet kaj pišeš? In potem mu moram prinesti le članke, da potem on prebere in reče, ja, to je pa zanimivo, kje si pa vse to zvedel? Omenjen je tudi v uvodu, no, tako nekaj, z eno prigodo, ta naj bo pa zaenkrat skrivnost. Kako pa si razporedite urnik doma, da imate dovolj časa za družino, pripravo na pouk, še pisanje člankov, raziskovanje in vse? Ja, približno tako, kot želim, da bi tudi vi naredili. Čas, ki ga porabite za delo, naj bo kratek, ampak v tistem kratkem času naj se pa veliko ustvari. Potem boste pa imeli veliko časa za veliko stvari. Dobro, povedano. Kdo pa vas je pri izdaji knjige najbolj podpiral? No, mogoče tudi mlajši sin, pa seveda ata je bil zelo navdušen, no, da bo knjiga išla, mama tudi, sem rekel, veš kaj, tale bo pa zdaj kar v samo založbi, a boš ti kaj primaknila zraven? O, seveda bom je rekel, pa tudi rada še komu podarim, ne, tako da sva potem midva bila sozaložnika. Komu vse pa bi knjigo priporočili? No, tako kot sta napisala moja dva kolega zadaj, ne, se jima moram res zahvaliti, krasno sta napisala, vsak sicer razmeroma malo, ker je pač pal prostora tukaj, ampak sta pa nekako zadela. Se pravi, knjiga bo zanimiva za tistega, ki skuša gledati, kaj je to zanimiv slog pisanja, in ki se skuša tudi poglobiti na neka vprašanja, namreč, kot je ugotovila, bralce vabim k osebnemu prevpraševanju o svetu in času, ki ga živimo. Medtem je pa magister Andrej Bartol, ki je tudi profesor zgodovine, je pa bolj doživljal tudi to z zgodovinskega vidika, ne samo z jezikovnega, in je
končal s tole mislijo, da premalokrat slovenska knjižna produkcija ponudi tako poljudno in obenem strokovno besedilo, kot je pričujoča knjiga. Moram reči, da je v nekem smislu za mene ideal Wolfgang Amadeus Mozart. Mozartove skladbe so pač take, da se lahko popolnoma nič ne spoznate na glasbo, ampak ko to poslušate, rečete, ja, to je pa res kar prijetna glasba. Če se pa zelo spoznate na glasbo, pa to glasbo tudi malo analizirate, vidite, kako umetelno je vse naredil, jo pa lahko dojemate še na eni drugi ravni in odkrivate še eno drugo raven v vsem tem besedilu. In natančno tako sem hotel, da bi pisal v najpreprostejši slovenščini, da bo to res lahko branje, po drugi strani pa vsak, ki se bo hotel malo poglobiti, bo videl, kako zanimive misli so. Moram pa še povedati tole, nekoč me sreča ena izmed naših snažilk na hodniku, pa reče, profesor Holeš, jaz pa tele vaše članke v Slovenskem času zelo rada berem. No, sem si mislil, to je pa res zanimivo, kakšno široko bralstvo sem dobil. Ampak ravno na podlagi tega, da skušam pisati preprosto in hkrati poglobljeno. No, bomo še eno vprašanje. No, evo, tudi zdaj smo se prejšnji teden odpravili na ekskurzijo v Berlin. Zakaj smo dodali zelen pravokotnik? Ja, ne. Nekako je mišljeno, da na ekskurzijah ne bi imeli kakšnih slušalk v ušesih. Zdaj ne vemo, ali jo ima ali jo nima, tako da to je ostalo. Neodgovorjeno vprašanje. Ja, no, tako kot sem rekel, smo bili na ekskurziji in tudi ob tej priliki nismo doma pustili te knjige. Smo jo vesno brali takole skupinsko, ker je bilo tudi še vedno prenos vseh knjig, kakorkoli smo jih vzeli. In evo, 3 na kupu smo jih takole z zanimanjem brali. Tole so nas, ves čas so nas slikali, nismo mogli ubežati, smo bili ujeti, zasačeni pri branju. Nismo mogli drugače, evo, in na tem. Dajmo še malo vsebini. Ena izmed zgodb govori o obisku svetnika Frančiška Asiškega. Zelo zanimiva zgodba, v katerem se razplete tudi razmišljanje o tem, kako je vsako življenje vredno življenja, tudi življenje nerojenega otroka. In eden izmed dijakov, ne iz tega razreda, ampak iz enega drugega, je potem napisal, da pravzaprav glede na tole zgodbo, ki jo je prebral o svetem Frančišku, ima pa zdaj še nekaj dodatnih argumentov, s katerimi bo v družbi, ki pravi, kakšna svoboda izbire ima človek in da ne smemo drugemu nekakvih omejitev dajati, da bo zmogel tudi na posebno drugačen način zagovarjati pravico do življenja tudi nerojenega otroka. To so pač stvari, zaradi katerih tale knjiga tudi ne more tekmovati za kakšno nagrado, kako rečejo že, samozaložniški podvig, ker je za današnji čas politično nekorektna. Ampak morate se vi tudi s takimi mislimi nekako seznaniti. Mislim, da tudi jaz za njimi stojim in jih zmorem zagovarjati in jih boste tudi vi lahko. Ja, evo, ponovno sem bil ujet v objektiv pred enim muzejem. Kaj se pa tele zgodilo, to pa ne boste verjeli. Tudi jaz težko verjamem, ampak je bilo menda res tako. Pride lastnik avtomobila in predlaga zamenjavo. Ne, pa tega zamenjati, dober je. Ne, odloča ne je bil. Nisem se dal. Knjiga je tukaj, Porsche je vstal v Berlinu. Takole sem pa napisal tudi v uvodu. Ne vem, najbrž lahko tudi zgoraj berete. Dobro, knjigo posvečam dijakom, ki sem jih vodil po vznemirljivi poti v svet fizike.
naj z več kot kančkom plemenitosti uresničujejo svoje darove, da bo čez leta nekdo popisal njihova dejanja kot zgled srčnosti, podobno kot so tu nanizane pripovedi o pogumnih posameznikih. Knjigo jim izročam v junijskih dneh, ko bo že 33. zaplapolala slovenska državna zastava. Ampak nekaj moram dodati. Poglejte, če boste vi zgledni očetje, zgledni matere imeli otroke, potem ne bodite, pa če ne bo, seveda morda to vaše delo ne bo popisano v kakšni knjigi, ampak to delo bo prav tako veliko. Namreč, če vsi ti državniki bi ne vem kaj naredili, pa ne bi bilo naslednje generacije, potem je bilo vse zaman. Tako da tudi, če ne boste opisani v kakšni knjigi, pa boste zgledna mama in oče, bo to zelo veliko, kar boste naredili v življenju. Več žrebanja še zadnje vprašanje in sicer je v bližnji ali daljni prihodnosti še kakšna knjiga, se še kaj obeta mogoče? Ja, ena bo malo drugačna, mislim, da bo izšla decembra naslednjega leta, zgodovinska, začela se bo leta 1754, ko je bil popis prebivalstva, končala pa s poroko moje babice 1921, naslov bo pa Stoletje in pol, predvidoma naj bi šla pri Mohorjevi založbi v Celovcu. Potem še 3 mesece pozneje, se pravi, bo pa najbrž naslednja knjiga, v kateri bodo tele članke zbrali. Super. No, zdaj pa bo potekalo žrebanje in sicer 5 srečnežev bo prejel knjigo in žrebanje bo izvedel Miklavž. Vsi si zapomnite, kakšne številke imate in Tiskamo številko, ki jo žrebamo, lahko kar pride gor, da mu potem podari profesor. Ja, prva številka... In številka 46. Kdo ima številko 46? No, bom potem še enkrat zavrtel. Ne bo šel do neke pomoči. Številka 57. Bravo! Nadaljujmo žrebo. Druga številka. Druga številka je že notri in številka 35. Magdo? Bravo! Tretja številka je 60. In 47. Nedobitna številka. Ena izmed 5 nedobitnih. Očitno bomo dobili novega srečneža. Številka 41. In zadnji dobitnik, številka 41, bravo, očitno se 40 res plača danes. Ne, 16. Sem srečni dobitnik, zadnji in bi se rad v imenu vseh, ki smo dobili knjigo, še enkrat zahvalil profesorju Goležu, ne samo za to izjemno delo, ampak tudi za
to, da je pripravljen bil 5 teh čudovitih knjig podariti svojim dijakom pa ostalim na šoli. Petih je pa seveda dobila tudi šolska knjižnica, tako da si boste tudi tisti, ki niste taki srečneži pri žrebu, lahko prebrali to knjigo. In sedaj bom ponovil znamenite besede od pouka, točno začnemo, točno končamo. Vabim vas, da sedaj tole nekako končate, da se v miru vrnete v razrede in da se pouk potem spet naprej točno začne. Preden pa še končamo, pa samo še eno malenkost samo za vas. Še iz moje strani bi se rad zahvalil za to knjigo, za čudovite besede. Rad bi povedal, da ko sem bral to knjigo, ne glede na to, kje sem bil, mi je pričarala domačnost in imamo tukaj tudi za vas ene par domačih dobrot, da boste lažje pisali svoje članke. No, tudi jaz se zahvaljujem tem fantom iz drugega, sedaj že tretjega D razreda, da so vse to organizirali in seveda še Miklavžu, pa seveda vsem obiskovalcem. Želim veliko srečnih ur ob branju knjige. Hvala in nasvidenje.